Želim fantom, da, da pokaže pravi karakter, da, da pokaže pravi odnos in če bo to dvoje, potem tudi rezultat sploh ni vprašljiv. Mislim, da kvalitete je dosti reprezentanci. Vse dobro želim reprezentantom na četrtkovi tekmi proti Bolgariji in seveda športni uspeh. Torej, na tekmi z Bolgarijo želim naši reprezentanci, da začne uspešno in normalno, da bi imel srečo na tekmi, kar bi pomenilo tudi potem nek zagon za naprej, za to v bistvu nov ciklus, ki se začne zdaj.